11. februarja na Svetovni dan bolnikov se skupina romarjev Radija Ognjišče in agencije Kompas odpravlja v Lourdes. Z nami je tudi ljubljanski nadškof dr. Anton Stres. Gospod nadškof, kakšno je vaše sporočilo vsem bolnikom in starejšim, pa tudi invalidom, ki spremljajo ta video posnetek in bodo tudi spremljali to romanje? Najprej lep pozdrav vsem, ki ste z nami, vsem, ki spremljate naše romanje. Danes na Svetovni dan bolnikov smo prav veseli, da lahko romamo naravnost v Lourdes, Materi Božji, in lahko rečem, da nosimo v svojem srcu vse vas, predvsem tiste, ki ste bolni, ki si želite biti danes z nami, pa boste z nami v svojih mislih, svojimi molitvami in boste z nami tudi zato, ker bomo mi mislili na vas in vas priporočali Materi Božji. Naj vam da moči, poguma in svoje tolažbe, tako kako ona že toliko desetletij deli v Lourdes vsem romarjem, pa ne samo tistim, ki tja pridejo, ampak tudi tistim, ki so svojimi mislimi in svojimi srci pri njej. In gotovo boste z nami, ker bomo mi mislili na vas in molili za vas. Gospod nadškof, hvala lepa. Vi pa seveda povabljeni, da naša javljanja spremljate še naprej.